Ali veste, koliko odpadne embalaže odvrže posameznik vsako leto? No, pa gremo preveriti pri naših kupcih. Ja, jaz bi rekel tam nekje okrog 70 kil. O, mi doma kar skrbimo za to, tako da če bi moglo gibati, bi rekla 50 kilogramov. Pri nas v Sloveniji se mi zdi, da premalo skrbimo za to, tako da bi rekel približno 85 kilogramov. Ja, ti lahko povem, da tudi do 100 kilogramov. O, to je pa res veliko. To pa je res kar preveč. Pri Hoferju se zavedamo pereče problematike odpadne embalaže. Kot eden največjih trgovcev v Sloveniji imamo pomembno vlogo pri iskanju bolj trajnostnih embalažnih rešitev na področju pakiranja izdelkov. Zato smo oblikovali projekt Embalaža na Hofer misiji, pri katerem skupaj s partnerji zasledujemo vodilo Zmanjšaj, ponovno uporabi, recikliraj. Naši cilji do konca leta 2025 so: za 15% bomo zmanjšali celotno količino embalaže izdelkov lastnih blagovnih znamk. Vso embalažo izdelkov naših lastnih blagovnih znamk bo mogoče 100% reciklirati. Plastična embalaža izdelkov lastnih blagovnih znamk bo vsebovala vsaj 30% po potrošniško reciklirane plastike. Lažji kozarec za gorčico pomeni manj odpadne embalaže. Tile slasti kornetki so zdaj pakirani v lažji embalaži. Embalaži kolagena so odstranili dozirni pokrovček in spremenili embalažni material v reciklirano plastiko. Solatno in bučno olje je pakirano v novi lažji plastenki. Stare dobre okusne kumarice, ampak v novem lažjem kozarcu. Mleko je eden od izdelkov, ki jih uporabljamo vsakodnevno, zato že majhna sprememba pomeni velik prihranek. Nova embalaža bio kokosovega čipsa je narejena iz lažjega embalažnega materiala. Ta plastenka vode z okusom pa ima po novem lažji zamašek. Optimizacija embalaže samo teh 10 izdelkov omogoča prihranek več kot 26 ton embalažnega materiala letno. Da pa bi izdelke z optimizirano embalažo naši kupci na policah čim lažje prepoznali, smo nekatere že, nekatere pa še bomo označili z logotipom Embalaža na Hofer misiji. Tudi v prihodnjih letih bomo nadgrajevali naše prizadevanja in z optimizacijo embalaže izdelkov lastnih blagovnih znamk pripomogli k zmanjšanju odpadne embalaže in s tem bolj zeleni prihodnosti planeta.